Vesna in ljubezen do kave. Zgodba Pavle Čikutini, ki jo je navdihnila tihotapska dejavnost na Goriškem po 2. svetovni vojni. Odkar se je vrnil domov iz vojaške službe na jugu Jugoslavije, Jure ni mislil na nič drugega kot na ljubki nasmeh Vesne. Dekle mu je bilo všeč od časov osnovne šole, zdaj pa, ko jo je spet videl, tako lepo in gotovo vase, se je prav zaljubil. Tudi drugi fanti so bili nori zanjo. Vesna se še ni zaročila z nobenim, toda Jure je vedel, da ni bilo časa na pretek. Moral je takoj narediti tako, da ga bo opazila. Seveda, a kako? Ali naj ji podari lepo obleko? Dragulj? Kakšni dragulji pa obleke, mu je zaupala prijateljica dekleta. Vesna obleke ne zanimajo in draguljev ne mara. Jure je bil ganjen od tega razodetja, a je bil tudi nekoliko zaskrbljen. Zadeve so se zapletale. Kaj pa je všeč? Je vprašal po kakšnem trenutku tišine. Kava. Vesna jo obožuje. Ne pa katerikoli kave, le tisto dobro, ki jo prodajajo v Gorici. No, lahko jih kupiš nekaj kave, je svetovala prijateljica, ki je očitno držala pesti za Jureta. Potem ji bom podaril 5 kil, je razglasil fant. Da bi šel v Italijo, je seveda moral prečkati mejo. Jure je vedel, da lahko prinese v Jugoslavijo le 1 kilo kave naenkrat, saj bi drugače na carini tvegal zaplembo izdelka in visoko kazen, a je bil bister fant in je že pomislil na rešitev. Spremljale ga bodo tudi babica in 7-letna sestrica Neda. Z 2 tako nežnima in nedolžnima sopotnicama bi ga cariniki na meji pustili naprej, ne da bi kaj vprašali. Kakšna bistra zamisel! Tako so se naslednjo soboto vsi 3 odpravili s starim oranžnim avtomobilom in kupili 5 kil kave v najboljši trgovini na ulici Rastello v Gorici. Jure jo je potem skril v zadnjem sedežu avta. Ko so prišli do meje, je fant odprl šipo in pozdravil stražo. Dober dan, boste kaj prijavili? Je vprašal carinik. Ne, smo kupili samo malo mortadele, izvijač in vrečko riža, je odgovoril Jure. Ničesar drugega? Ne, gospod, je zaključil fant in zmajal z glavo. Kaj pa so tista zrna kave pod sedežem? Je pokazal carinik s povzdignjenim glasom. Jure se je nenadoma obrnil. Pod nogami njegove sestre Nede je res bilo precej zrn kave. Kako so tja končala? Medtem, ko je razmišljal, kaj naj odgovori, ga je deklica prehitela. To ni nič, morali bi videti, koliko smo jih spravili noter v sedež. Straža je zbruhnila v smeh in jih pustila naprej.